Prvi slovenski investicijski sklad KD Galileo je 1. januarja 2010 praznoval svojo polnoletnost, 18. rojstni dan. Novinarske konference ob tem lepem jubileju se je udeležil tudi predsednik upravnega odbora KD Group Matjaž Gantar, ki je z rezultati KD Galileja zadovoljen. Ko smo začeli z vzajemnimi skladi, so bile te oblike tako imenovanega alternativnega investiranja. Samo špekulanti ali pa bolj kot ne špekulanti so se zanimali za tako vrstno vlaganja. Mi smo pa le vedeli takrat, da v razvitem svetu to predstavlja pomembno obliko varčevanja. Dogodka se je udeležilo tudi nekaj zgodnih sodelavcev, ki so pomembno pripomogli k uspešnim začetkom sklada. Tomaž Butina je 1. januarja 1992 v podjetju PMA uresničil svojo idejo o prvem slovenskem investicijskem skladu, ki se je leta 1994 preimenoval v Galileo. Sem zelo vesel in ponosen, da je iz tega nastal tak sklad, ki je največji v Sloveniji, je po mojem mnenju tudi najboljši, vsaj če se gleda dolgoročno obdobje. Mi predvidevamo, da bo v prihodnosti volatilnost na trgih še večja kot je danes, kar pa pomeni, da bo vlagatelj, ki bo dolgoročno, rečemo, več kot 12 let vlagal v vzajemne sklade obročno, lahko naredil povprečno iste donose kot zdaj, mi prognosticiramo nekje 10%. Predsednik uprave družbe KD Skladi dr. Peter Gruznik meni, da ima KD Galileo velik pomen za razvoj slovenske industrije skladov in da ima družba KD Skladi ambiciozne načrte tudi za prihodnost. Slovenija je mehna država, zato mislim, da morajo KD Skladi v naslednjih 5 letih postati pomemben srednjeevropski upravitelj denarja varčevalcev iz celotne Evropske unije. Člana upraviteljske ekipe v družbi KD Skladi sta predstavila KD Galileo danes, njegove rezultate v teh 18 letih in se ozrla tudi v njegovo prihodnost. Vlagatelji imajo zdaj pred sabo dokaz, da v bistvu dolgoročno varčevanje prinaša rezultate. Pred sabo imajo tudi dokaz, kakšni so neki realni, realistični rezultati in pričakovanja. Ne? Imajo dokaz, kakšni so mogoče nadrealistični rezultati lahko in da se ne dogajajo pogosto. Ne? Ampak ne glede na to, tudi po črto, tudi po finančni krizi, ki smo doživeli zdaj praktično v zadnjem obdobju, pred polnoletnostjo KD Galileja, vidimo, da vse ni nastalo, mogoče celo nek nadpovprečen donos, kakorkoli gledamo na to za vse vlagatelje. Zgodovinsko gledano je performance sklada zelo, zelo visok. Povprečno donosnost zadržati na tem nivoju je kar velik izziv. Dejansko pa iz te točke in če gledamo razvoj globalnih trgov in tukaj zdaj in razvitih in trgov v razvoju, pa vidimo kar veliko priložnosti. Druženje se je svečano zaključilo ob kapljici posebne penine in torti, ki v takih trenutkih ne sme manjkati.